Gledalke in gledalci, prisrčen pozdrav iz Hranilnice Prekmurskih Dobrod, tukaj v Murski soboti. Obdani z vsemi dobrotami in lepotami, ki jih ponuja pokrajina obmori, se bomo tokrat osredotočili na decembrsko dogajanje v Murski soboti. Več o tem nam bosta povedali Darja Potočnik in magistrica Brigita Prhavec, ki jo prijetno pozdravljam. Dobrodošli. Dobro dan, dan, pozdravljeni. Kako se počutite tukaj v Hranilnici Prekmurskih Dobrod? rekel sem že dobrote, lepote, lepo ne? Zduše je prijetno, dobro, hvala. Upam, da tudi vi, da ste, kot ste se malo preselili svoje snimalne studije tudi na teren prizorišče dogajanja. Sigurno v teh lepotah in dobrotah, ki jih, ki jih res ponuja Pomurje, se sigurno lahko vsi trije prijetno počutimo in prepričani smo, da se bodo tako tudi počutili občanke in občanin in vsi ostali, ki se bodo seveda modili decembra v Murski soboti, praznični december, gospod Prhavec, Začenja se z Miklošem in Sednjo, 6. decembra. Kaj boste ponudili? No, v 6. december, dan, ko guduje svet Miklauš, oziroma svet Nikolaj. Je, ki je tudi zaveznik Morske sobote, je dan, ko imamo že tradicionalno Mikloševo Sodelje v Morske sobote. Takrat zapremo centr mesta in na ulice postavimo stojnice, kar 400 ponudnikov različne, Tu seveda kramarije v pretežni meri, nekaj tudi zelo dobre gostinske ponudbe in pa zadnja tri leta tudi, ponujajo svoje izdelke tudi rokodelci pred banko in pred pošto. Na organizatori smo trije: to je javno podjetje Komunala Murska sobota, Zavod za Kulturo, Turizem in Šport Murska sobota in pa Mestna občina Murska sobota. Poleg tega, da gostinci in pa drugi ponudniki ponujajo svoje izdelke, pridelke, pa je na sredi mesta postavljen tudi oder in poskrpljeno je za obilo zabave. Kar dvakrat bo prišel eh, Miklaš s svojim spremstvom, enkrat bo to ob 10.30 uri, enkrat pa ob 15.30 uri. In obakrat bo prinesla darila? Obakrat bo prenesel kaj za pod zob, drugače pa to vedno prinaša en večer, prej v zelo zelo zloščeče čevlje domov. E, no, da še malo povem o programu. Začne se sejem ob 8.00 uri zjutraj in konča približno ob 18.00. E, program bodo popestrili še Pihalni orkester Murska sobota, potem Dvoji Pepaljski zbor Župnije Svetega Nikolaja in pa Od 12. ure naprej Ansible Horizon. Torej zelo, zelo pisno dogajanje in Miklaš bo prinesel tudi, če bo vreme to dopuščalo, seveda otvoritev drsališča, ki ustaja na trgu kulture, vendar z nekaj spremembami letos. Jo, um, običajno nas Miklaš obdavuje, če smo pridni, smo bili. Tako da tudi letos bomo imeli drsališče. Predviden otvoritev je, kot ste povedali, 6. decembra, torej prav na ta dan. Upamo, da bo vreme temu naklonjeno in da bodo tudi lahko izvajalci vzpostavili. Torej, drsališče je predvidena postavitev na istej lokaciji kot lansko leto, tudi v približno enakih dimenzijah, torej nekaj čez 600 km je veliko drsališče. Drsališče bo na uporabo, oziroma bo spostavljeno do konca februarja in za brezplačno uporabo omogočeno meščanom, oziroma občanom mesta Morska Sobota ter organizacijam neprofitnim, ki imajo sedež v naši občini. Mogoče da omenim še to. Skozi celo leto, od, od lansko letnega zaključka obratovanja drsališča do letos, je bilo veliko različnih razprav, pobud, tudi razmišljanj v sami lokaciji. Mogoče je dobro, da to povemo, zakaj ustajamo na tej lokaciji, da bodo tudi gledalci vaše televizije obveščeni in imeli prave informacije. Torej, predlogov je bilo več, idej je bilo več, ampak na koncu je bila sprejeta odločitev, Ona je na enako lokacijo, torej na Trgu kulture, in sicer iz, zaradi tega, ker je to zelo dostopna lokacija, ker je pač v samem mestnem središču in je lahko dostopna. Tudi brez javnega prevoza ali pa osebnega, zaradi tega, ker je tukaj že vzpostavljena tudi infrastruktura za obratovanje, torej elektroagregati oziroma možnost vklopov elektroagregatov, torej elektrojeomarica. Odločitev o izbiri lokacije je bila tudi na osnovi mnenja obrtne zbornice, obrtne zbornice, ki je izrazilo svoje mnenje in ki je bilo izjemno naklonjeno tej lokaciji in negativno do spremembe. V končni fazi gre tudi za gospodarsko dejavnost, in nekako zbornica, ki za skrbi tudi za sekcije gostincev, je pač izrazila interes, da to ostane tukaj. Ne zanamrljivo je pa tudi. Tudi mnenje občanov in večinsko izraženo mnenje občanov, ki smo ga dobili, je bilo naklonjeno tej uh, lokaciji. Seveda uh, uh, je bilo v letošnjem letu ob pri pripravi razpisa uh, upoštevano tudi, da izvajalec naj ima uh, ta, take naprave, ki ne bodo skrupom motile okoliških občanov uh, in se k temu tudi zavezal. Upamo, da bo tudi spoštoval, in da bodo vse skupaj narejeno lično, tako da bo Samo drsališče je lepo in ne hrupno. Drsališče, kot povedano, bo obratovalo do konca februarja in sicer vsak dan od 10. do 22. ure. Dobro počutje v prazničnem času v mestu še prijetnejše. Boste seveda tudi letos poskrbeli z okrasitvijo, kako bo izgledala Murska sobota v tem decembru. Praznična ukrasitev v Murski soboto se začenja s prazničnim časom, torej 6. decembrom, Miklošov in Senion. Ta čas obeležujemo za praznične, od 6. decembra do 6. januarja. Delno bo ukrasitev enaka, kot je bila v predhodnih letih, nekaj pa tudi obogateno. Prav odlična praznična okrasitev bo zajemala tako Slovensko ulico, Kocljevo, Slomškovo, ulico Štefana Kovača, novost v letošnjem letu pa je trg zmage in truberje v Drevoredu. Uh, imam tudi zbrane podatke, koliko bo prazničnih uh, elementov, ki so zelo zanimivi. Mi imamo grede, že prej smo jih uh, pogledali. Ne, da, ja. Mogoče je fajn včasih se tudi poigrati s številkami, da uh, bolj nazorno uh, pokažeš, uh, da to ni nekaj samoomevnega in da je kar nekaj dela za tem. Govorimo o uh, nameščenostih svetlobnih elementih, torej krogle zvezde, snežinka in pol meseci. In zvezde bodo nameščene, oziroma krogle, in pol meseci bodo na Slovenski ulici, snežinke in zvezde pa na ulici Štefana Kovača in Slomškovi. Potem nameščene bo 270 svetlobnih vrvi, skupne dolžine 5400 metrov, torej 5 km, in te vrvi bodo imele 50 710 prazničnih lučk. Prav tako bo nameščeno 40 lampionov na trubarjevem drevoredu. Te lampione smo že imeli priložnost videti na, v okviru festivala Soboški dnevi. Takrat so nas prav očarali na prizorišču, lampione so izdelali v okviru Mika in glede na tisto izkušnjo smo se odločili, da ponovimo tudi zdaj v prazničnem času. Posebej bi pa povdarjala 60 novih lampionov. Ki bodo na novo izdelali in pomenijo prispeve končencev in dijalkov soboških šol. Tukaj bi povedala, da je mestna uprava, ko so odobrila vse šole, in sicer pod mentorstvom je, pod idejo za snovo Mirka Reinarja, so izdelane bile konstrukcije oziroma osnova, ogrodi za lampione, ki so jih dijaki srednje poklicne in tehnične šole pod mentorstvom gospoda Trajboriča, zvali torej za šveseljce ali podmače povedano, govorili. V 60-ih konstrukcijah in le te so potem bile razdeljene med srednje in osnovne šole, da so jim učenci in dijaki dali končno podobo, jih oblekli z folijo, ter samo lepljivimi etiketami, ter tudi za spreje po pobarvali. Mislim, da si zaslužijo javno pohvalo, tako da hvala lepa, da so se odzvali našemu povodju. Gledalce povabimo, da se sami prepričajo o tej ustvarjalnosti. Ja, sigurno bo to izgledalo lepo. Nekoliko bolj pravlično bo očitno letos vse skupaj v Morskoj svobodi, in da bo še bolj pravlično, ste poskrbeli tudi spravlično državo na trgu kulture. Ja, po nekaj letih premora letos spet spostavljamo pravlično državo. Torej, to so pravlični liki, ki bodo postavljeni v, v neposrednji bližini teh Ljulampijonov na Trgu Zmage. In ob tem bo pa tudi trikrat v mesecu decembru izvedena pravlična ura na prostem, ki pa bo jo na našo pobudo izvedla knjižnica. Podrobnejši podatki bodo seveda v medijih, tako v soboških novinah, tako da vabljeni. Gospod Prhavec ne bo pester samo na prostem, v Morski soboti v Decembru, ampak seveda tudi v gledališču Parka, ki ga upravlja Zavod za kulturo, turizem in šport Murska sobota. Kaj se obeta, kaj se bodo lahko občanski in občani, ter seveda ostali, ogledali v Decembru? Veliko tega, seveda, tako v gledališču Parka, kot v Grajski dvorani, pripravili smo zelo pester program za mlado in staro, za vse generacije. Ne bi vsak dan se skoraj zgodil nek dogodek, ne bi podrobno razlagal. Ljudje si lahko ogledajo to na naši spletni strani za kts.ms.js. Morda bi izpostavila eh, že tradicionalni eh, koncert Orkestra Slovenske vojske in pa izjemen, izjemen koncert eh, velikega mojstra kitare Vladka Stefanovskega in pa kapu bande, ki bo 20. decembra. Tako da, vabljeni, seveda, vsi, da pridejo tudi pogledati program v dvorane. Hey, december bo hitro minil, zato se seveda splača doživeti vse dogodke, oziroma čim več dogodkov v Murski soboti, ki, bodo december, ki se bodo decembra odvili. Upamo, da se vda tudi snežnim pridihom letos. Na to, organizatori, seveda, nimate vpliva. Boste pa imeli vpliv na to, kako bo izgledal božično novoletni sejem, ki ga letos prav tako pripravljate. Kaj se obeta? Že tretje leto zapored pripravljamo božični sejem. Spet smo ga datumsko umestili tik pred Božičem, 21., 22 in 23. Decembra. Bo, zaprli bomo slovensko ulico med Blagovnico in Hotelom Zvezda oziroma Med Novim Rondojem. Na, na ulico bomo postavili nove hišice, kar tudi božični sejem organiziramo skupaj z javnim podjetjem Komunala in pa mestno občino Morska Sobota. Se pravi, Kiške, v katerih bodo gostinci ponudili temu času, primerno, eh, prodbo hrane in pijače, eh, in pa krompir. Eh, To je, to je okrog deset eh, gostincev, in pa okrog 40 ostalih ponudnikov, ki pa bodo na Stojnicah ponujali svoje izdelke. Gre predvsem za racodelske izdelke, in pa eh, domačo peko, peciva eh, in drugih dobrod. Eh, V tem času bo seveda tudi pester program na odru, ki bo postavljen pred hotel Zvezda. Pa naj naštejem samo nekaj dogodkov. 21. vsak dan se bo program začel, oziroma se bo sejem začel okrog 11. ure in pa končal tam med 18. oziroma 19. ure, odvisno od temperatur, kakšne bodo. Naj, eh, do povdne, tja do 15:16 bo mehanska glasba, potem pa bo program v živo, eh, tu bodo nastopili zbori. In pa otroški program bo vsekakor okrog 17. ure zvečer. Vsaj večer pa bo en koncert, in tako bo 21. koncert samo Budne in pa njegovega benda, na drugi dan 22. koncert skupine Pražna, ki ga že poznamo, skritega dvorišča. In pa zadnji dan, ki je najbolj praznično obarvan, ko prihaja k nam izjemna vokalna skupina Be Jesus. Tako da prepričana sem, da bo vsak našel kaj za sebe in da bodo ljudje prišli, tudi darila bodo na razpolago, lahko bodo tu kupi, nakupili nekaj zelo kvalitetnega darila in se poveselili, srečali znanci, prijatelji. Mislim, da smo pripravili lep program. Ja, Slišiš, prijetno. In potem za vrhunec decembrskega dogajanja, še veliko silvestrovanje v Murski soboti, menda prihajajo, oziroma se bodo na odru zvrstili tudi Dekwašeni, ritiški. Ja, v, na silvestrovanju, kakor vsako leto, pred banko in pošto bomo pripravili veselo zabavo, najprej ob 17. uri za najmlajše, ko bo plesna šola Zekoh pripravila program, od 10. ure naprej, pa tja do 2. ure zjutraj, tretje, kakor dolgo bodo ljudje ustrajali, spet, glede na temperature, je, bodo pa zaigrali skupina Kvašenj Redaši in pa skupina Tropik. Super, tako smo počasi prišli do konca v tem objemu lepot in dobrobrot pomorja, morda za konec še zaključne besede, s kakšnimi mislimi bi povabili občanke in občane Morske sobote, da se seveda pridružijo vsem prireditvam, ki bodo na voljo. Ja, upam, da se je obe z uh, Brgito kar pestro pripravila program, torej, kar precej truda in dela, in tudi sredstev je vloženo v aktivnosti, ki bodo v decembru. Seveda z namenom, da se uh, naši občani ter tudi vsi naši obiskovalci imajo lepo, da doživijo neke lepe dogodke v prazničnem času. Tako da vljudno vabljanje, da se tudi sami prepričate o vsem tem, kar smo govorili. Še je gospod Havet, mogoče. Jaz bi morda eh, povabila še na eh, mestne prireditve, namreč na Slovenski ulici pred hranilnico Prekmorskih dobrodb bomo postavili eno od hišk, o kateri sem govorila. In eh, tu bomo cel čas, teda na naslednji dan po Miklošem Senu, ponujali eh, dobrote, predvsem bodihalo po kuhanem vinu kakšen dober čaj si boste lahko privoščili, pa seveda temu času primerno je dač obavljeni. Hvala za vse te informacije obema, seveda uspešno izvedbo vseh prireditev vama želim in čim več ljudi seveda. Hvala. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ne preostane vam torej nič drugega, kot da se udeležite čim več prireditev v mesecu decembru, ki jih ponuja mesto Murska sobota. Naj bo veselo in prijetno. Nasvidenje.